Je v bistvu spust po skakalnici nekako doživljaš osredotočeno, postavi se v položaj, preverjaš, če si se dosti nizko spustil, pa če si se pravilno, ker potem, ko pride radius, pa te sile pritisnejo, če si se pravilno postavil v položaj, boš pa veliko lažje odskočil. Kaj pa razmišljaš med letom? Zdaj, če ni težav, je to brez problemov. Se postaviš in čakaš, uživaš, kam te bo odneslo. Če te pa kakšna smučka kje zmoti, da je prenizko, previsok, moraš pa to popraviti. Potem pa stisneš zobe, če bo sploh še kaj neslo. Prvič na velikanki me ni bilo strah. Ampak zdaj pa vsak let, ko sem ponovno na velikanki, večji cmok pogoltnem. Moja najljubša barva. Recimo modra. Ja uživam v dinamični vožnji, samo pol me policaji kaznujejo, tako da moram biti umirjen voznik.